Absolutno bizarno in nesmiselno je, da neka tretja razredna agencija, ki razpolaga z državnim premoženjem, piše neke desetorazredne predloge o tem, kaj je strateško in kaj ni, in potem je cela ekonomska politika podvržena nekim eksperimentatorjem, ljubiteljem interesnih skupin. Mi rabimo trden in resen dogovor in ta ekonomska ustava po 20 letih mora nastati, sicer bo ekonomska politika vedno podvržena nekemu ribarjenju vokalnem, nekim eksperimentom in nekem zagotavljanju rent najrazličnejšim parazitom v gospodarstvu in družbi.